Najprije s pomoću osrednjičnika označimo dalje. U mojem primjeru vam zeo 40. Sada s pomoću dvih lesenih dečica zaštitimo bakreno palico pred poškodbami i na označenih mjestih odžagamo. Sada je s pomoću brusnog papira svak košček napokon brusim, što košće vzamem pilo. Pri najmanjših dvih kosih dam posebni podarek da poskrbim da je en rob res lep. Lepše ga oblikujemo in obvezno pri tem manjšem kosu, če le možno, če imamo okroglo pilo, še pilimo od znotraj. Obvezno vse konce vzamem brusni papir, v mojem primeru bo to po mojem kakih 40-60 in pobrusim. To delamo zato, da se bo spajka boljše prijela. Ni treba vse, ampak tudi, kjer se bo spajkala. To je to, da poberemo oksidacijsko plast. Pri najmanjših dveh kosih zbrusimo samo tiste del, ki je grši. Sedaj obvezno namažemo z pasto. Pasta ima vlogo kisline, ki spotoma razi še morebitno oksidacijo bakra in tako poskrbi za mnogo boljši spoj. Lahko bez problema prijmemo s prsti, jaz sem sedaj rokovice, zato ne bom tega delo, jih ne umažem. Nataknem moj člen, malo zavrtim in prižgem gorilec. Spajko dam v mes. Tale moja je malo pretanka. A tudi s to gre. Ok.
Čekam, da se ohladi. Koliko se naredi, taka kapla, kot je tukaj meni, je lahko lepotoma nekaj se opravim, tako da ponovno se grem. Kaj je vroče, umaknem ogen, jer obrišem se dan. Treba previdno, še vedno presneto vroče. Imamo sledeče kombinacije, dve daljše na koncu, dve srednje na koncu in najkrajše na koncu. In se vmesna ostane prazna in jo sedaj rabimo. Rabimo tole in rabimo ta kratki. Na tak namažemo najprej. Na obeh koncih. Ne pozabiti, če ne bodo težave pri spajanju. En konec in drugi konec. Tako. To sedaj vpnemo v krmiš. Pri vpenjenju tega kosa je najbolje, da pravimo dve dešice, ki sta enako dolgi. S tem poskrbimo, da bodo opara dela res sporedna. Sedaj ta gornji del. Nastavim pa takim kotom, kot se želim. V mojem primeru hočem pravi kot, zato sem uporabil kotnik in s pomočjo ravnila določil višino in pravi kot. Sedaj pa treba samo še zaključne konce gor dati. Jaz sem se odločil, da jih bom dal pod pravim kotom gor. Spet ne pozabiti namazati. Malo konca. Petje zadnjih kosov, ki je ločena pod pravokotne, se mi tudi tako vpel. Spojeno je, sedaj pa treba ga razmastiti, spravi ga damo v vodo, umivalnik, milo. Poskrbeti, da ne bo masten. Naš izdelek, kot vidimo, je spremenil barvo zaradi temperature. Vzamemo krtač za čiščenje posode in ga lepo počistimo celote.
kuhinjo. Se naši tele klepo sveti. Se naslednji korak pa je opcijski. Če se nam dopade steampunk design, pustimo kot je. Predstavitelj bo poskrbela, da bo sčasoma postal tak izdelek. Če bi radi, da se naprej sveti, ga bomo vsake toliko časa počistili. Ali pa ga zaščitimo z brezbarvnim lakom. Lahko ga pa seveda tudi prebarvamo. To bom naredil sam. Počnem po barvno verzijo. Upravo sem najcenejšo fiksno, ki sem našel.